Se tudi vi želite uspeti s prodajo izdelkov na Amazonu iz Slovenije. Za vas sem pripravil 60-minutni brezplačni webinar o prodaji izdelkov na Amazonu. Če me še ne poznate, sem Žane Krep, ustanovitelj več podjetij in prodajam izdelke na Amazonu iz Slovenije. V ZDA prijavite se spodaj na brezplačni webinar o prodaji izdelkov na Amazonu.